Prijatelji, odrodile so trte vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, v potrtih prsih up budi. Komu narpred veselo zdravljico, bratje, čmo zapet? Bog našo nam deželo, Bog živi ves slovenski svet, brate, vse kar nas je, sinov, sloveče matere. V sovražnike z oblako rodu naj našga trešči grom. Prost, ko je bil očakov, naprej naj bo slovencev dom. Naj zdrobenih rokes izpone, ki jih še tišče. Edinost, sreča, sprava k nam naj nazaj se vrnejo. Otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo, da oblast in z njo čast, ko pred spet naša bo ta last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe, žlahtne rožice, ni take je mladenke, kot naše je krvi dekle. Naj si nov zarod nov iz vas, bo strah sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije zdravljica vaša, vi naš up. Ljubezni domačije, noben naj vam ne usmrti strup, ker zdaj vas, kakor nas, jo srčno branit kliče čas. Žive naj vsi narodi, ki hrepene dočaka dan, da koder sonce hodi, prepir iz sveta bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrag, le sosed bo mejak. Na zadnje še, prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dni, naj živi vsak, kar nas dobrih je ljudi.